Včeraj so navijači vdirali na stadione na Češkem kot na sosednjem Hrvaškem. Nič drugače ni bilo niti v Ljudskem vrtu, ko so na derbiju med Mariborom in Olimpijo navijači vdrli na zelenico, zaradi česar je bil derbi kmalu prekinjen. Vsekakor dogodki iz minulih dni ne sodijo na nogometna igrišča, so pa neizbežni del folklore. Ampak se pravim, mislim, da je v tem primeru bila prekoračena meja. Mestni praški derbi češke nogometne prve lige med Slavijo in Sparto so v soboto najprej prekinili in nato odpovedali, potem ko je na igrišče v zadnjih minutah vdrlo več 100 domačih navijačev. Vratar Sparte je bil poškodovan, zadela ga je bakla. To nemělo vůbec vypadat. Je to strašně, když to vlastně takhle vidím. Musím říct, že jsem z toho hrůzou skoro celou noc nespal. Fotbalové stadiony dnes mají techniku, která umožňuje pomocí umělé inteligence například rozeznávání obličejů. Já jsem v minulosti nikdy nebyl zastáncem represe, ale v tuto chvíli právě z fotbalového hnutí zní silné hlasy, abychom debatu o využití těchto systémů oživili. Podobno je bilo v sosednjem Zagrebu na derbiju med Dinamom in Hajdukom.